Didaktično učilo je namenjeno dinamičnemu poteku pouka. S pomočjo novega učila dijaki na zanimiv praktičen način pridejo do uporabnega znanja, hkrati pa se pri njih spodbuja okoljsko ozaveščanje. Pri samem postopku destiliramo in spremenimo odpadno plastiko v uporabno olje, parafin, gorljiv plin. Postopek izdelave učila se lahko vnese v različne predmete in module. Dijaki spoznajo postopek izdelave novega izdelka preko konstruiranja, kasneje izdelave učila pri praktičnem pouku in na zadnje praktične uporabe destilatorja plastike pri teoretičnih predmetih. Dodana vrednost učila je tudi, da lahko dijaki učilo izboljšujejo obstoječe stanje, ga izpopolnjujejo, vse to pa vodi v napredek.